Pravite, ne, v bistvu, da smo pri zdravstveni reformi 1,5 leta vrgli stran. Kako sicer ocenjujete delo te vlade? Do nje ste bili večkrat kritični. Moja naloga je, da vidim gozd in ne posameznega drevesa. Splošno znano dejstvo je, da so reforme zastale, da si jih je vlada naložila morda v začetku preveč na svoja ramena. Tudi predsednik vlade je to spoznal. Morda sem v enem vmesnem trenutku bila najbolj nesrečna, ko se je govorilo po 1,5 leta o rekonstrukciji vlade. Lahko vam povem, da sem bila zelo vesela, da do te rekonstrukcije ni prišlo, kajti to bi spet pomenilo, da se vrže 1,5 leta dela stran. Ta vlada je vendarle naredila tudi nekaj dobrega. Večkrat sem jo pohvalila in jo bom tudi na tem mestu. Namreč ujma, ki je avgusta lani prizadela Slovenijo, je bil ogromen zalogaj za celoten javni sektor, za vse, ki sodelujejo pri popoplavni obnovi. Tu je vlada naredila dokaj hitre korake, predvsem smo lahko vsi skupaj zadovoljni, da smo kakovostno in hitro izpolnili obrazce, ki so potrebni za nepovratna sredstva iz Evropske unije in potem seveda tudi vse obrazce, ki so potrebni za dokaj ugodna posojila za popoplavno obnovo. To teče. Morda so kakšni ljudje še nezadovoljni, ker pomoč pride prepočasi, ampak veliko denarja je bilo že izplačanega. Tudi sama, ko sem hodila po terenu, sem ljudem razlagala o tej še kako pomembni triaži, namreč kdo mora priti najprej na vrsto, kdo bo moral malce počakati. In jaz mislim, da ljudje to razumejo. Zdaj pa prišel čas, ko popoplavna obnova seveda teče, tisti prvi koraki so bili narejeni in zdaj javnost in seveda tudi jaz od vlade pričakujem, da ne bo pozabila na ostale probleme, ki pestijo Republiko Slovenijo. Ja, vi ste pri